Torej, kakšna je recimo kakšna razlika med treningom planov in treningom? Razlika ni velika, ker imamo večino treningov skupaj. Torej, razen male pri mladincih, ki jih imamo posebej, so malo naši treningi. Za člansko ekipo so bolj intenzivni treningi, pripravljenost, odpiranja. Pri mladincih pa več tehnike, še tehnike. Kako bi ocenil pogoje za delo? Pogoji so odlični, zelo zadovoljni s treningi, no, pri mislim, da tudi malo zadovoljni. No, ne vem kaj. Kakšne so mogoče ambicije za naprej? Ja, ambicije so srednje ali če sve leti prva velika, mladinska ekipa. Mladinska ekipa pa prva, ne? Lastne, ja. Koliko se bo dalo, čim več, ne, iz tega izgleda. Zdaj, pa vidim, imam dosti drugih obvezni se znak, ne, šola še. Ne, pa interno, pa bo prvo se bo prvo, pa bo prvo bo čim boljše. Če govorimo, da se bo na sever, ali bo še vidim? A to bomo še vidim. Prvo brda, prvo na sever, pa bomo še vidim. Thank you.